V odgovor na strahove, da bi po sprejemu družinskega zakonika država utegnila v pretirani meri posegati v družino, oduzemati otroke in tako naprej, bi rekel, da je, ni nobenega dvoma o tem, ne, da so ti strahovi popolnoma neutemeljeni. Seveda država je dolžna spoštovati zasebnost in avtoriteto družine, to predpisujejo vse civilizacijske norme, vsi mednarodni dokumenti, ampak po drugi strani je seveda res, ne, da je pa država ravno tako dolžna zaščititi šibke člane v družini takrat, kadar so ti ogroženi. Zdaj ti dve vlogi lahko pridete včasih v konflikt, ampak policijska država ni to, da država, ne, da država ščiti in ne pravzaprav šibkejše člane, ne, ampak je policijska država bi bila kvečimo to, da to počenja na nereguliran, ne, in pravzaprav na način, ne, ki ne pozna kriterijev, ki ne pozna predvidljivosti in predvidljivosti je pravzaprav kvaliteta pravnega reda. Tako da mi ob tem, ko gojimo in spoštujemo dejansko zasebnost in avtoriteto družine, ne, in se zavedamo hkrati tega, da je zaščita šibkih članov pomembna takrat, kadar so ogroženi, pozdravljamo to, ne, da se dejansko v sodobni zakonodaji regulirajo pogoji, ne, regulirajo pogoji in regulira način, kako in kdaj se sme in mora v družino potem takem tudi posegati. Ne. Tako da v tem smislu je sodobna zakonodajna regulacija ravno najboljša garancija, da se to ne dela na nek arbitraren način, po nekih šibkih presojah in po nekih neznanih kriterijih, ampak da se to dela strokovno, predvidljivo in strokovno in pravno utemeljeno.